Ja, kar se tiče, oglaševanja v tujini, v tujini se je, bom rekel, primerno začelo z nastopom na svetovni turistični borzi v Londonu, nekje cela paleta oglaševanja in tudi drugih nastopov v novi celostni podobi je pa predvidena po novem letu. Z 20.12. se prične akcija oglaševanja v Sloveniji, nekaj malega, tako imenovano zbujanje pozornosti, oglaševanje se je že začelo v določenih izbranih medijih v Sloveniji, tako da odločili smo se to akcijo peljati najprej v Sloveniji z Čutimo, Slovenijo čutim in bom rekel potem šele po novem letu v tujini. S tem, da v tujini v smislu imidž akcije B2C ni planirana, planirana je pač nova podoba produktnih oglasov, ki se bojo pojavljali odvisno od produktov na različnih trgih. Imidž kampanja je planirana samo zaenkrat v Sloveniji. Tudi ta odločitev je pač nekje glede na strokovni tim prišla ravno z tega, da se Slovenija v tujini pač reklamira preko svojih produktov, ne pa pač kot imidž kampanja.